9 dni, en otok, nešteto zgodb. Islandija ni samo država. Je občutek. Dobrodošli nazaj. Dobro jutro. Spet eni spali, eni ne. Mi boš posodil zdaj za drugo noč taj noč tvojča. In se malo zadremal. To malo zadremal. Jaz sem stražil, da ne spisa. Ale avto je postal hkrati tudi Pingiruj. apartma. Jutranja rutina, umivanje zob na malo manj luksuzni način. Na road tripu tudi umivanje zob postane malo bolj divje. Vidiš dva obraza. On sleti. Nekdo je razočaran nad vremenom, Zelo. zato ker pada dež. Jaz se to prepuščam užitkom. Kjer? Pač prepuščam se užitkom tem, na katere imam jaz vpliv in ne na katere jaz nimam. No, pa se mu je pričaral nasmeh na obraz. Good morning. Dobra. Mislim, da bomo malo dali. Res, imam občutek. Ker imamo zdajle malo veter, mi ima malo umno dež, ampak bo še zmeri lepo. Zelo lepo je. Zelo lepo. Bo še snema, dobro. Vsako, na. Gremo malo vrati. Dobre. Kava je bila spita. Čas je bil, da nadaljujeva pot. Prvotni načrt je bil obisk Vestmanskih otokov. Toda več kot 2,7 metrov visoki valovi bi nama lahko hitro prekrižali načrte. Namesto tveganja sva obisk raje prestavila na naslednjič. To. Pridi. Je? Tako se oblači v avtu na deževni dan. Ne na deževni dan. Deževni dan je okej. To je nevihtni deževni dan, stvari. Ampak ne, mi se gremo zdaj malo sprehajati. Mi gremo gledati slapove. Ker že itak imamo slap, takoj ko ven prideš iz avta. Ne? Super Islandija. Ajde ovaj. Nosim ga na dlani. Zunaj nevihta premetava avto, vasko lagano se si razdre oziroma podre sedež in zadrema. In čaka na boljši čas. Le razgledamo podobe. Hrana je ostala v avtu. Zato je bilo treba za malico najprej premagati še dež in veter. Imamo hrane ogromno. Obraz.
ko ugotovi, da nimamo noža. Za salamico. Da je vreme v pizdi mater. Res nimamo dla noža. Evo, smo si privoščila malčko v varnem zavetju. Kuhano jajce, sendvič, toast, sir. Zelo osnovno. Od zunaj piha zelo močan veter, pada dež. In bomo trenutno probala izkoristiti čas pod streho, da nisva v avtu, da pojeva in da greva potem novim podvigom naprej. Ja, pa te skimo. Country road! Welcome to the Iceland! There is training, training! Veter nama tisti dan ni prizanašal. Na trenutke so sunki presegali 70 km/h. Seljaland Foss je eden redkih slapov na svetu, kjer se lahko sprehodiš tudi za vodno zaveso. Takšni trenutki hitro pozabijo na slabo vreme. Ne, to je prvi bazen, ki ga je naredil človek na Islandiji že več kot 100 let nazaj. Še zmeraj je prvoten, niso ga nič predelovali. Slačilnice so iz tistega časa brez... Tako gremo tudi tukaj dol. Ena izmed rek, mimo kateri gremo. Do selja Valojga ne vodi nobena cesta. Zadnji kilometr moraš prehoditi peš skozi ozko dolino pod vulkanom Eyjafjallajökull. Večina obiskovalcev pride zaradi bazena, midva pa sva ugotovila, da je že sama pot skoraj enako doživetje. To je prvi bazen na Islandiji, ki ga je zgradil človek. Nastal je zato, da so se Islandci učili plavati. Je napis Selja Valojg 1923. Tukaj so slačilnice, zelo umazano. Bazen. Narave. Priznati pa moram, razgled je imel izjemen. Slačilnice so ostale skoraj takšne, kot so bile pred 100 leti.
Le obiskovalci za seboj ne pustijo vedno takšnega reda, kot bi si ga želeli. Zdaj pa se grem še malo umiti. Voda ima tukaj običajno med 25 in 35 stopinj Celzija. Ker se meša z ledeniško vodo iz okoliških gora, temperatura ni povsod enaka. Kot yin in yang, ledeniško mrzla reka na eni strani, geotermalno topel bazen na drugi. Močni sunki vetra so razpršili vodo, kot da bi se slap sredi padca preprosto izgubil. Skogafoss je visok približno 60 metrov in širok okoli 25 metrov. Spada med največje in najbolj prepoznavne slapove na Islandiji. Legenda pravi, da se za slapom skriva skrinja z zlatom, ki jo je tam skril eden prvih islandskih naseljencev. Po pripovedovanju naj bi našli le njen kovinski obroč, zaklad pa ostaja skrit še danes. Črna barva ni naključje. Pesek je nastal iz lave, ki so jo vulkanski izbruhi skozi tisočletja zdrobili v drobna zrna. Ta plaža je tako lepa kot nepredvidljiva. Sneaker Waves lahko brez opozorila doseže tudi obiskovalce, ki mislijo, da stojijo na varnem. Glede na vreme, ki ga imava, smo mogli delcev užitkov. Preseliti v avto. Res je. Vasko je lačen, ampak tako se živi. Z Vasko tam greva na hrib, nad Vikom. Ko si ti Čeh, majki mi? Priznam, natikači niso bili najbolj pametna izbira. Da bomo živi in zdravi. Prišli smo do Vika, najbolj južne točke Islandije. Imamo srečo, da vidimo ocean v vsej svoji moči, ki dela redno visoke valove. Nimamo vetra, nimamo dežja, imamo oblake. Sem imela z Vasko tam en čudovit dan, ker se je začel nevihtno. Imela res močen veter, pa dejansko močen dež. Bili so visoki valovi, zato tudi nismo šla na Vestmanske otoke, kar je bilo v bistvu najin plan.
sva prilagodila plane v zadnjem trenutku, ampak ne zato, še zmeraj sem imela zelo poln dan in zelo lep dan, tako da se že veseliva nadaljne poti, ko greva. Na Islandiji vulkani niso le del zgodovine, so del vsakdana. Zato so obiskala Lava Show. Edini kraj na svetu, kjer lahko varno opazuješ pravo staljeno lavo od blizu. Pod približno 700 metrov debelim ledenikom se skriva vulkan Katla. Ko izbruhne, vroča lava v nekaj minutah stopi ogromne količine ledu in sproži katastrofalne poplave. Če bi Katla izbruhnila danes, bi imeli prebivalci Vika približno 30 minut časa za umik. Življenje na južni obali Islandije je že stoletja povezano z vulkani. Vsak večji izbruh je tukaj pomenil začetek nove zgodbe. Leta 1783 je izbruh vulkana Laki povzročil eno največjih naravnih katastrof v zgodovini Islandije. Zaradi strupenih plinov in posledične lakote je umrla približno četrtina islandskega prebivalstva, posledice izbruha pa so občutili po skoraj vsej Evropi. Nekateri zgodovinarji menijo, da je prav ta katastrofa prispevala k dogodkom, ki so nekaj let pozneje vodili v francosko revolucijo. But even now, as I hold it here, it's not getting up in color, which means it's already becoming glass. We have a particular nickname for this type of lava. We like to call it mozzarella cheese lava. Lava se na površini ohladi že v nekaj sekundah in ustvari trdo skorjo. It will actually be able to remain the structure. And this is quite similar as how lava tunnels form. The outer layer solidifies. Pod njo pa lahko ostane žareče vroča še nekaj mesecev ali celo let. I feel longer. Here is brighter. Zdaj bom pa probal fermentiranega morskega psa, Haker na Islandiji. Fermentiranje na tej idilični lokaciji. Se kar bojim. Koči gumi. Za probat je. Ni pa to najboljše. Wow. Wow. Dober je. Wow. Abi. Wow. Probajte. Kaj šele bo, ko bom probal najbolj smrdljivo
ribo jutra pa pojutrišnjem. Wow. Preživel sem.